prvo vprašanje. Za Pučnika lahko rečemo, da je oče slovenske pomladi in kakšno sporočilo ima Pučnikova znanstvena in politična misel in tudi njegova drža za današnji čas, za sedanje družbene in politične razmere? No, zagotovo Pučnikova misel ni popolnoma izčrpana. Ne? Pučnik je bil velik mislec in tudi velik politik. Jaz ga smatram za največjega slovenskega politika v drugi polovici 20. stoletja. Tudi rezultate njegovega političnega udejstovanja kažejo na to. Ne nazadnje je bil glavni nesporni voditelj Demosa, s katerim je pripeljal Slovenijo do samostojnosti in pa tudi do demokracije, oziroma sej uvedli smo formalno demokracijo. Njegova politična misel pa, moram reči, in tudi znanstvena, pa še dokaj neraziskana. Ima določene poznane določnice, kot je vera v človeka, v njegove moralne kreposti in pa v državljanski pogum. To so nekako temeljne določnice njegove politične misli in tudi filozofije življenja. Ampak vendarle, danes smo videli tudi iz predavanja dr. Šluheca, pa tudi drugih, da nam še veliko manjka, da bi razumeli njegov znanstveni opus. Pučnik je veliko pisal o tranziciji in tudi o potrebu po prelomu s dediščino prejšnjega režima. Lahko rečemo, da ostaje njegova ideja o prelomu s kontinuiteto neuresničena. Ja, Pučnik je sam verjel, da bo samo s tehnologijo novih inštitucij, torej z uvedbo formalne demokracije, zadeva kar dobro stekla. Vendar je že v koncu 90-ih let ugotovil, da niso dovolj zgolj strukturne spremembe, da je potrebno še veliko napraviti na razvoju kulture in pa kulturne prenove. To se mi zdi, da je ena taka razlika Pučnik v koncu 80-ih let, z velikim optimizmom zrl v politično prihodnost, pa nekoliko razočaranjem s prvim desetletjem tranzicije, ko je ugotovil, da ljudje morda pa še niso dovolj zreli, da bi popolnoma usrkali neke vrednote in načela, ki so potrebne za državljanski pogum. Še mogoče zadnje vprašanje. Sami ste napovedali kandidaturo za predsednika republike. Pučnik je za to funkcijo kandidiral, pravzaprav za funkcijo predsednika predsedstva je kandidiral leta 1990, vendar takrat ni uspel. Si bo se mogoče kako točko iz Pučnikovega življenja in dela vzeli kot del svojega programa, vemo, katera še posebej blizu in bi jo radi uresničili? Ja, zagotovo bi radi bili podobni, ne samo jaz, ampak mnogi, tudi moji kolegi in sodelavci Jožetu Pučniku, seveda pa je to težko doseči. Pučnik je bil izjemna politična veličina in tudi znanstven in strokovna človek, ki je praktično bil neponovljiv zaradi svoje moralne drže in tudi siceršnje kreposti. Ampak pomembno je, da mu sledimo, tako ali drugače. Zdaj bi težko vlekli neke paralele tistega časa, ko je on kandidiral za predsednika in z današnjim časom. Stvari so se spremenile, v neki strukturni smislu niti ne toliko, ne? Ampak vendarle računam, da bo tokrat meni precej lažje, kot je bilo njemu takrat. Nisem pa prepričan, da bo podoben ali boljši rezultat. Hvala lepa za pogovor.